Schmidt, u oblačili blagovne znamke New Yorker in obutvi Diamond. Dekleta se bodo v vseh treh izhodih predstavljala po enakem vrstnem redu. Kot prva pa prihaja Katarina Benčer. Katarina je Ljubljančanka, stara je 21 let. Leja Kučko. Leja je 21-letna Ptujčanka. Tretje dekle je Danijela Loketa. Danijela je stara 22 let, doma je v Velenju. Kot četrta se vam je žiri predstavlja Tamara Lorenčič. Tamara je stara 21 let, prihaja iz Orehove vasi. Pa še ena Tamara nocoj z nami, Tamara Zrnec. Tamara prihaja iz Svete Trojice, stara je 23 let. Šesto dekle je Tina Žgajner. Tina je Celjanka, stara je 21 let. V tem prvem izhodu predstavljamo mladostno trendovsko modo. Oblačila New Yorker in obutev Dajkman. V trgovinah New Yorker si boste lahko izbrali svoje edinstveno oblačilo, saj vam nudijo pestro izbiro različnih blagovnih znamk. Tule pa že Tina Petelin. 22 let ima Tina. Mariborčanka je. Tule na odru pa že Sandra Gonza. Sandra je iz Črešovec, stara je 21 let. Ana Kovačević, že pred vami. 23 let ima Ana, iz Prebolda je. V podjetju Dajkman se lahko izberete kvalitetno obutev za moške, ženske in tako, prav tako za vaše mančke. Okroglo desetko ima nocoj Lina Pekonja. Lina je stara 18 let, Mariborčanka je. Še dve dekleti, kot enajsta je tule Nina Stropnik. Nina je Velenčanka, stara je 24 let. In še 12. dekle, to je Tamara Duh. Tamara je stara 22 let, prihaja pa iz Njegove. Gospe in gospodje, vse 12 deklet tule pred vami. Dekleta, ene lepe nasmeške na obraz. Malo šarmirajte člani žirije in seveda tudi obiskovalce.
Kdo ve, morda pa s svojimi aplavzmi pomagate članom žirije pri končni odločitvi. To je torej 12 deklet, ki se nocoj spotegujejo za naziv Miss Maribora 2008. To so Katarina Benček, Lea Pučko, Daniela Lopeta, Tamara Lorenčič, Tamara Zrnec, Tina Žgajnar, Tina Petelin, Sandra Gonza, Ana Kovačević, Lina Pekonja, Nina Stropnik in Tamara Du.